na novem vlogu. No, naš plan je bil danes iti na Slovaško in jutar iti hodati nekam v teh Tatrah. Ampak so ugotovila, da so Tatre zelo visoke in včeraj, ko smo šli tukaj hodati, je že na okrog 1100 metrih bil sneg, tako da se bova pač izognila tem Tatram in jih obiskala enkrat kasneje. To pa pomeni, da bomo Slovaško samo prevozili, oziroma da se naš ogled tega dela Evrope konča. Ampak so se odločile, da. Zdaj gremo v Grčijo. Ja. Tako da bomo tam prezimali, upava. Malo še na lepo vreme, malo bolj na toplo. Zdaj že kar mrzlo postaja. Tako da upava, da bo vse v redu zdaj z mejami. Malo tudi zato hitiva, da se ne bi slučajno zaprali prej. Tako da držite pesti, da v redu pridemo čez meja. Ja, zdaj prva je Slovaška. Upamo, da ne bo mejno, ampak v karkoli, v vsakem primeru, verjetno kakšen test bo treba narediti, ampak ja, večinoma bova se naslednje par dni samo vozila do Grčije, da če bo treba test delati, da prideva z enim ali pa največ dvema testoma do Grčije. Mi smo se zbudili na Slovaškem, včeraj se nam ni dalo čez mejo iti, ker je bilo malo še predaleč bilo. No. Sicer smo zdaj čist blizu meje, ampak do tam, kjer bi mogli pol čez mejo prepeljati, bi bilo pa še kar 61 km, pa se nam zvečer več ni dal. Tako da je noč bila sicer kar mrzla, tlele se vidi, da je bila slana po noč. Tole, zmrznali nam sicer nič ni. Zdaj pa sončno, Šnofka tamle išče žogico. Pol gremo pa naprej proti Madžarski, pa najbrž pol proti Romuniji bomo videli, ali bomo dan šli že čez mejo tudi v Romunijo, ali bomo to za jutro pustili. Skeptična, kar se tega tiče, ker naj bi pelo 66, se pravi 16 čez omejitev, ker je bilo v razdelju, ampak s kemperjem jaz res bom, da sem to hitro vozil, tudi Nastja rekla, da se ji ne zdi. Prost
tega tudi nisem imel niti v četrti, tako da v tretji bi mogel voziti po visokih obratih, da bi jaz to hitro vozil, tako da vse skupaj zelo smrdi. Ja, če... sam je bila pa slika, kjer je gor bilo res. Ja, je ne pa... vozil tudi. Ja, je pa na sliki bil kemper, tako da ne vem, čuden je vse skupaj, ampak na koncu je bila ta tako... Manjka 14 ja. Evrov. Dobrih 13 evrov je bila na koncu kazen, ja, tako da se nisva sekirala in kregala. Tako da sem plačala, pa greva mirne vesti naprej. Tako da se vidimo, upam, da v Romuniji naslednjič. Evo, ura je 15 do 8 po romunski uri. V Ljubljani je 15 do 7, tako da, ja, logično, zdaj smo že v Romuniji. Na meji ni bilo kaj zelo hudega, no, res pogledali so osebne, za COVID niso nič težili. Mađarka je še noter pogledala v kemper od zunaj, če je bil do not. Romun ni pa neče pa sam osebne poskeniral, tako da ni bilo hudega. Ja, za Romunijo je treba drugače kupiti za vse ceste vinjeto, tako da smo kupili za en teden. Tako da dejansko se nam nikamor ne mudi. Mogoče bomo še kaj v Romuniji videli zdaj na poti. Bomo videli. Mislili smo sam dol v Grčjo pičiti, ampak ja, zdaj imamo že vinjeto, tako da bomo videli, no, koliko se nam bo dal. No, jaz sem zjutraj pisala, potem smo šli pa na sprehod, tako da je ura zdaj že ena. In smo se odločili, da bomo verjetno šli direkt naprej proti Bolgariji, zato ker je zjutraj Rok gledal, kaj vse bi bilo za videti v Romuniji in je stvari tako milijon. Pa vse ful lepo zgledajo, tako da bi rabila ene dva tedna, da bi tukaj bila. Mislim, najdel sem tudi ene, tri, štiri stvari, ki so čist na poti, ampak bi čist preveč časa šlo. Mislim, čist na poti 50 km iz poti, recimo, ampak bi sem hitel na koncu, ne? Ja. Pa nima smisla toliko hitet. Pa glede na to, da se situacija slabša v Evropi, boljš, da gremo v Grčijo, preden se zaprejo kakšne meje. Ne, tako da. Danes smo zdaj 350 km do meje z Bolgarijo, pred mejo bomo prespali, pa pa jutri naprej. Sva pa definitivno se odločila, da bo v Romunijo prišla enkrat jo dobro raziskati, ker zgleda res zanimiva. Res je ful stvari. Ful nama je žodno zdaj, ampak... Sem prekratko poletje je, žalost. Ja, če bi bil juni, bi verjetno te ostala še nekaj časa. Siguran. Tako pa, boljš, da gremo direktno v Grčijo. Mi smo se zbudili ob bolgarski meji in stvari so se začele malo komplicirati, zato ker so mislila, da bova tukaj zdaj v tem mestu naredila hitri test in šla direktno čez Bolgarijo v Grčijo, ker za Grčijo rabila hitri test. Ampak je malo se zakomplicirali zaradi tega, ker če tukaj narediva hitri test, dobiva rezultat
šele ob 6 popovdne. Ne vem, kaj tuk časa traja. Tako da ja, zdaj... A ja, druga težava pa je, da za Bolgarijo rabiva PCR test, kar pa dobiva rezultate čez 36 ur. Tako da, ja, kaj bova zdaj? Načeloma naj bi bil tranzit mogoč brez PCR in brez antigenskega, se pravi brez omejitev, če res pač samo greš čez državo. Tako da zdaj bo naredila test, upala, da je negativen, upala, da prideva čez mejo v Bolgarijo, pa bo pa na poti med Bolgarijo pa Grčijo dobila na mail rezultat testa, s katerim bo pol v Grčijo šla. Ja. Tak je plan. Malo je riskantno, ker lahko da bo pozitiven, ampak ja, ne veva, kaj ne drugega narediva. Drugač pa je Romunija, nama je bila včeraj ful že všeč med vožnjo, pa si tako pač čisto drugač. Malo nisem imela sploh občutka, da sva v Evropi. Ne, res. Čisto je. Zanimivo je res. Mislim tako, veliko smeti pa revno tudi, ampak ful zanimivo zgleda, no? Tako da bova sigurno prišla v kratkem nazaj v Romunijo. Test, hitri, sicer sva bila naročena ja, ob 11, pa sva vse 20 minut čakala pred laboratorijem in se na konc pač pred ljudi uštulila, ker noben je poštevil nobenega vrstnega reda. Ja, tako da ne vem, zdaj greva na mejo in upava, da naj jo spustijo čez, čeprav nimava PCR testa, niti hitrega rezultatov ne. Ne bi rabo. Je pa zelo odvisno, pa je od policaja, eni spustijo, eni ne, tako da. Na Googlu sem prebrala, da na tej meji policaji radi kakšno podkupnino dobijo. Medva nimava njihovega denarja, niti svoje gotovine, niti ničesar, tako da. Ne vem. Zdarila zdaj, kako je zgledalo to na meji. Pasport in dokument. Gdje idete? Gris. Sam poskanirali so osebne, nič. Niti za psa nisem pogledal. Za COVID ni nič vprašal. Kontrola je bila pa sam na romunski strani mostu. Čez Donav, na bolgarski. Ni niti hišice, niti nič to, da ima zgledal združen. Tako da ja. Samo še rezultate testa morava dobiti popovdne in priče z grško mejo in to je to. Pa prevoziti 540 km v nas. Ja, še to ne vem, mislim. Smo že prevozili, ura je 9, ostalo
prvo sva pol ure čakala, da je zrihtil en kamion pred nama, ker niso ločeni kamion in potniška vozila. Potem, ko sva končno prišla na vrsto, pač carini, ki se ne obremenjujejo s tabo, tam sedijo v hišici pošti z dokumenti peštja. Na drugo stran, ker je samo ena hišica za obe smeri. Jim pokazati, v glavnem vse so preverili, ampak jim očitno ni zadovostoval, ker so mogli iti še test narediti, ki so jo v sosednji hišici ga delajo. In rezultat so dobila v 2 minutah, danes pa v 6 urah, tako da ne vem. Važno, da smo v Grči, da se več nasekirava. Ja. Zato, ki rezultat je to prav obasta negativna. A so ga zares naredili ali ne? Zato smo v Grči, ja. Tako da ja, to je to. Lep pozdrav iz Juga Evrope.